Danes v Pomurskem dnevniku. Miti o Evropski uniji. Ekofestival na Koreniki. To so zmagovalci Bogračijade. Začetek tedna ljubiteljske kulture. Vreme, jutri večinoma oblačno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Eden izmed najbolj pogostih mitov, ki so povezani z Evropsko unijo, govori o tem, da le ta določa velikost in obliko sadja ter zelenjave. V Sloveniji je pri tem najbolj znana zgodba o ukrivljenih kumarah. V studiju se mi je pridružil Dejan Bogdan z informacijske točke Europe Direct Pomurje, ki ve veliko povedati o ukrivljenih kumarah. Pod Bogdan, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, ali res drži oziroma ali res Evropska unija določa velikost in obliko sadja ter zelenjave? Ja, dejansko v Evropski uniji obstajajo oziroma so v veljavi določeni trženjski standardi. Zdaj, to so določbe, ki go nekako specificirajo oziroma določajo neko klasifikacijo sadja in zelenjave glede na kakovost. Lahko pa obstajajo oziroma obstajajo določeni standardi, ki lahko določajo tudi neke minimalne velikosti teh pridelkov. Evropska unija je v bistvu te standarde nekako določa tudi, da olajša to mednarodno trgovino. Bi pa poudaril, da so bili ti standardi veliko bolj strogi oziroma bolj zapleteni v preteklosti. Tako da, če nekako povzamem to vprašanje, ali res določa to obliko in pa velikost, ja, v določeni meri, da, ampak niti približno ne tako, kot je bilo to v preteklosti oziroma ta zgodba ukrivljenih kumar je nekako postala nek urbani mit in se še danes pojavlja v vsakodnevnih debatah oziroma razgovorih. Če se ne motim, je Evropska unija te spremembe uvedla tam leta 2009 in ko ste že dejali, v takrat pravila več niso tako stroga. Ja, takrat je v bistvu, tako ste omenili, leta 2009 nekako prenehali so ti standardi veljati oziroma ta pravila za 26 vrst sadja in pa zelenjave, to pomeni, govorimo o obliki in pa velikosti, so pa se ti standardi ohranili za 10 vrst oziroma skupin sadja in zelenjava, ampak hkrati bi poudaril, da pa tudi za teh 10 skupin, za kateri še vedno obstajajo neke regulative, ne velja tisto staro pravilo, da neko sadje, recimo ali pa zelenjava, ki ni skladna z neko regulativo, da se to sadje ne bi bilo možno prodajati v trgovini, to pomeni, če je neko jabolko deformirano oziroma ne ustreza te standardom, če je ustrezno označeno, recimo, da gre za to nek pridelek oziroma sadež, ki gre v predelavo oziroma namenjen za predelavo, se še vedno lahko v trgovini normalno prodaja. Torej je Evropska unija nekako spoznala svojo napako in jo pred desetimi leti potem tudi odpravila. Ja, dejansko se strinjam. To je bil preveč, bomo rekel, nek formalističen pristop, pre nekako ostra regulativa, ki je v marsičem zakomplicirala življenje različnim deležnikom. Je pa se na tej napaki nekaj naučila. In zagotovo je to tudi neko sporočilo, da Evropska unija lahko neke standarde, ki jih mogoče oblikuje preveč zapleteno, potem tudi odpravi. To priložnost bi mogoče izkoristila, da razjasniva še eno temo, ki se pojavlja v javnosti, in sicer, da je Evropska unija preobsežen birokratski aparat, ki davkoplačevalcem stane preveč denarja. Je to res oziroma kakšno je vaše mnenje? Dejansko zdaj lahko povem za letošnje leto, leto 2019, proračun Evropske unije nekako znaša dobrih 148 milijard evrov. Od tega zapade na delovanje ustanov Evropske unije, oziroma če želite, birokratski aparat, nekaj manj kot 10 milijard, to pomeni 7% vseh sredstev. Je pa po podatkih, ki so na voljo v teh evropskih ustanovah zaposlenih okrog 60 tisoč ljudi, to nekako ustreza številki zaposlenih v javnem sektorju v Sloveniji. Zdaj prepuščam to gledalkam in gledalcem, če je teh 7% od celotnega proračuna za delovanje Evropske unije preveč ali mogoče celo premalo ali kakorkoli, to prepuščam pač njim, ampak podobne informacije oziroma razni miti informacije Evropske unije predlagam, da obiščajo spletno stran NEA, razbijalka mitov, kjer so na voljo res take zanimive informacije o delovanju Evropske unije in tudi take zgodbe, kot ste jih v začetku omenili o ukrivljenih kumaricah in pa samem birokratskem ustroju Evropske unije. Prav, gospod Bogdan, najlepša hvala, da ste si vzeli čas, nam pridružili v studiu in nam pomagali razbijati nekatere mite o Evropske unije. Hvala za vabilo. Minuli petek je bilo v Šalovcih na ekosocialni kmetiji Korenika še posebej pestro. Potekal je namreč Ekofestival 2019.
Ekosocialna kmetija Korenika je v vseh svojih letih postala prepoznavna tudi na širšem geografskem prostoru in je strani strokovne javnosti priznan primer dobre prakse na področju socialnega podjetništva, zaposlovanja invalidov in oseb iz drugih ranljivih družbenih skupin ter zaščitenega zaposlovanja. Ekofestival, ki se je v petek odvijal pri njih, so začeli z bogatim kulturnim programom, po katerem je sledil voden ogled prenovljenega zeliščnega vrta in živalskega parka. Predvsem je namen, da odpremo svoja vrata, da nas ljudje lahko spoznajo oziroma tisti, ki nas že spoznajo, da vidijo, kam smo v tem enem letu prišli. Ne mirujemo, vedno ustvarjamo, vedno nekaj bogatejšega, vedno nekaj lepšega, res smo pridni in v tem enem letu se dejansko potem dejansko tudi vidi, kaj smo naredili. Ljudje pridejo sem, se lepo imamo in doživljamo to skupno srečo napredka na Goričkem. Na ekosocialni kmetiji Korenika ne mirujejo, pri njih se vedno nekaj dogaja, vedno spreminja in tako bo tudi v prihodnje. Tale živalski park bo seveda razširil svoje zemljišče, izpustov bo še več, živali bo še več, tudi oznake bodo, da bo možen samostojen ogled, to je zdaj v planu, nekako ta ena prostorska urejenost, ki bo zaokrožila v eno celoto vse tri kmetije. Kajti zdaj že imamo prvotno, tam, kjer je zeliščni vrt, drugotno, kjer je tale živalski park in načrtujemo oziroma že obnavljamo tretjo kmetijo za namene medgeneracijskih srečanj. V sklopu ekofestivala je bila ves čas na voljo tudi kulinarična ponudba. Več o samem ekofestivalu na Koreniki in njihovem zeliščnem vrtu ter živalskem parku pa v današnji oddaji Aktualno. V soboto je v mestu potekala tradicionalna, že 23. bogračijada v organizaciji Hotela Diana. Ostanite z nami v nadaljevanju in preverite, kdo je skuhal najboljši bograč. Tudi letos je bilo središče Murske Sobote ovito v mamne vonjave. Ob 10. uri v soboto so mojstri bograča na parkirišču Hotela Diana prijeli za kuhalnice in pokazali, kaj znajo. Smo kar zadovoljni z udeležbo. Imamo 15 ekip prijavljenih, kar je nekako kar optimalna številka za ta prostor, glede na to, da smo se odločili za ta ambijent ob hotelu. Zelo smo zadovoljni tudi samim potekom priprav, posebej jaz, ki sem prvič v tej vlogi. V kuhanje bograča so se pomerile ekipe iz vse Slovenije, ki so kuhale pod budnim očesom strokovne komisije v sestavi Zdenka Tompa, Janez Gergek in Peter Tratnik. Zunaj ocenjujemo, ampak to je mali delež, njihov pristop, organiziranost ekipe, čistoča, higiena, pa tudi rezanje sestavin, ampak to je mali procent. Največji procent je pa seveda potem, ko bomo ocenjevali pod šifro, torej izdelka ne bomo poznali. Tukaj pa pogledamo najprej vizualno, če ta jed odgovarja namenu, torej da je prave barve, gostote, konzistenca, da je tudi sestavine so prav kuhane in pa potem največ točk v teh je ta seveda začinjenost, aroma. Najboljši bograč je na koncu skuhala ekipa društva Žena in deklet Sončnica iz občine Tišina. Na drugo mesto se je uvrstila ekipa socialnih demokratov in na tretje za Obermacher Komunala. Organizatorji so poskrbeli tudi za pestro spremljevalno dogajanje. Skozi ves dan je za odlično razpoloženje skrbela glasbena skupina Kalipso. Potekal je tudi bogat animacijski program, medtem ko so se obiskovalcem nasmihale še odlične nagrade. Gledališče Park v Murski Soboti je v četrtek 16. maja gostilo svečano prireditev, ki je obeležila začetek 6. tedna ljubiteljske kulture. Ker je letošnji teden ljubiteljske kulture obarvan plesno, je bila v tem duhu zasnovana tudi predstava ob nacionalnem odprtju, v kateri so mlade plesavce na odru spremljali glasbeniki. Med vsemi se je smukal osrednji lik predstave, sprehajalec ptic, ki so ga ustvarjalci predstave našli v istoimenski pesniški zbirki mladega prekmurskega literata Denisa Škofiča.
V nadaljevanju so zbrano občinstvo, ljubitelje kulture in njene ustvarjalce nagovorili gostitelj dogodka, župan mestne občine Murska Sobota Aleksander Jevšek, direktor Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Marko Repnik in predsednica Zveze kulturnih društev Mija Aleš kot organizatorka Tedna ljubiteljske kulture, ter predsednik Republike Slovenije Borut Pahor kot častni pokrovitelj letošnjega Tedna ljubiteljske kulture. S tem tednom se spominjamo vseh rodov do danes in tega, ki zdaj, kot rečeno, mislim, da je bila omenjena številka 107 tisoč, na svoj način, ljubiteljsko, ohranja kulturo kot našo mogoče najbolj povezovalno identiteto med vsemi, da jo ohranja na najbolj plemenite, žive, živahne načine. Vsem, ki tako ali drugače podpirajo, inspirirajo, spodbujajo, aplaudirajo ljubiteljski kulturi, mentorjem, učiteljem, predsednikom društv, ki prevzemajo nehvaležno vlogo, da ob vseh drugih obveznostih počnejo s svojim srcem tudi to. Vsem gre danes z moje strani, če smem reči tudi strani države, ali smem reči, če mi to položaj omogoča, strani vseh naših ljudi, iskrena zahvala za njihovo pomembno, duhovno, kulturno, če želite tudi politično poslanstvo. Osrednja predstava se je pričela in končala plesno. Nogometaši Mure so v tekmi 34. kroga prve lige Telekom Slovenije premagali Gorico s 3-0. Nogometaši Mure so proti Gorici prišli do pomembnih 3 točk v boju za Evropo. Junak zmage je bil z 2 zadetkoma v 3 minutah Amadej Maroša. V taboru Gorice je po porazu v Murski Soboti več razlogov za skrbi, saj so izgubili 4. po vrsti, možnosti, da bi ujeli 8. Triglav pa so minimalne. Globoko v sodnikovem dodatku, ko so domači navijači že proslavljali zmago, je piko na i postavil Jon Šporn, ki je kot 3. po vrsti prišel do strela na gol z nekaj sreče, saj je imel srčan zakrit pogled na žogo, pa je zadel za končnih 3-0. Obe ekipi tekmi 35. kroga čakata v sredo. Mura bo gostovala pri Olimpiji, Gorica bo gostila Aluminij. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo, da je za prenovo in rekonstrukcijo občinskih stavb namenjenih slabih 3,7 milijona evrov. Več torej na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva oblačno in deževno, popoldne pa bodo padavine postopno ponehale. Kakšno vreme nas čaka v nadaljevanju tedna, pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 18 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko namerili 18 stopinj, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa 19 stopinj Celzija. Jutri bo sprva oblačno in deževno, popoldne pa bodo padavine postopoma ponehale. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 11, čez dan pa bodo termometri pokazali 18 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo več sončnega vremena. V popoldanskem času bo nastalo nekaj krajevnih ploh in neviht. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 9 in 12, dnevne pa med 22 in 23 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več zanimivih vsebin poiščite na naši spletni strani. Nasvidenje do jutri.